Nam lahko predstaviš projekt Več mladosti? Več mladosti je poseben projekt, gre za druženje skupine mladih, ki si prizadeva za aktivno preživljanje prostega časa in za družbeno odgovornost. In v okviru tega organiziramo različne dogodke, med drugim tudi športne dogodke, tokrat na košarka na vrh polja pri Kamniku, ki je že drugi športni projekt. Prvi projekt je bila odbojka, tokrat košarka, konec junija nas pa čaka še kolesarjenje, tako da že zdaj ob tej priložnosti vabam, da se udeležite kolesarjenja, več pa seveda o več mladosti si pa preberite na www.večmladosti.si.